Glejte, mi smo prišli na vašo šolo, zato ker sem slišala, da vi znate z otroki. O, Aniluška. Živjo. Lega, danov. Nik. Še kak ima fajn mišice. Dej, stara, prebereš kako knjigo. Pa je, imamo novega člana. Jan, imam prav? Izdihani pitarski frik. Fant je genijalec, nadpoprečno inteligentni. Njegov IQ je 135. Skoraj vsi poznate sistem mojega tekmovanja. Kot veste, iščemo dva. Gremo. Fant ima resno težavo. Trek je prav. Kaj govoriš? On je avtist. Ja in? Gospod profesor, jaz sem končal. Švinglaš. Jaz nisem golfal, jaz sem svojo kodo. Hočeš reči, da s tebe pokrivem, obtožujem? Tudi on ima pravico do šolanja. Kdo mene plača, da to berem? Hm? Na tem mestu vam obljubim, da se bom za Jana borila z vsemi štirimi. Vete kaj, Jan bo zdaj dva dneva doma, da pride k sebi. Kaj je rekla? Da je ta prasec napadl Jana. Vamo zganil cirkus. Pa dej pust ga, no! Pa daj Zarja ne seri ga, čisto si v klasu sili, da ta mali prepisuje od Nika. Ti si vodja razvoja, ti imaš vpogled v tržišče. Mislim, zakaj? Povej, a imaš kakšno idejo? Zakaj konkurenca lahko prodaja, mi pa ne? Ker ko bo prišel trenutek, bo on dokazal, da je njegova drugačnost v resnici njegova genialnost. Ha. Ej, to je dobro. Bravo. Gleda, to, kar ste vidva naredila, pa to, kar delate za to šolo, je res izjemno. Od zdaj naprej sem jaz tvoja stresna situacija. Pa da vidim, kako ti to skendlaš.